sortait de l'ordinaire. Je me suis fait pousser des ailes et j'ai paradé très fier. Je me suis promené dans le ciel, j'ai volé dans tout l'univers. Pour sortir de l'ordinaire, j'ai des choses pour se distraire. J'ai tout perdu en un éclair, et je suis retombé sur terre comme un homme bien ordinaire. Kroon gaat waarschijnlijk wat anders doen het hele weekend. Hij deed in ieder geval vannacht hier de tech. Povezuje Miloševićeva enotna strategija oblikovanja Velike Srbije. Ruski časnik Novije Izvestija je objavil provokativni članek, v katerem avtor zatrjuje, da Ministrstvo za notranje zadeve pripravlja popravke zakona o informacijski varnosti, ki zadevajo uporabo interneta. Uporabnike sodobne, tako imenovane informacijske avtoceste, naj bi tako v prihodnje pri uporabi interneta precej omejevali in nadzorovali. Iz Moskve Vlaste Jeseničnik. Pisanje dnevnika Novije Izvestija, ki so ga povzeli tudi nekateri drugi časniki, je med zadevajo strog nadzor nad uporabniki interneta. Med drugim naj bi moral vsak kupec računalnika, modema ali naročnik telefonske linije svoj nakup prijaviti v Ministrstvo za notranje zadeve oziroma pri svoje postaje milice. Ponudniki internet storitev bi morali, kot je mogoče prebrati v članku, za svoj denar kupiti naprave, ki bi beležile vsak vstop v internet. V Ministrstvu za notranje zadeve in Ministrstvu za informacije so pisanje novih izvesti odločno zanikali. O nikakršnih dopolnilih zakona o informacijski varnosti, ki naj bi sprejela Duma, se za zdaj ne razmišlja, so sporočili v obeh ministrstvih. Tudi ponudniki internet storitev menijo, da je verjetnost popolnega nadzora dostopa na Dortmund, die Mannschaft in Gelb-Schwarz, Wolfsburg von links nach rechts. Viel fußballerische Qualität auf dem Feld. An die Arbeit, Borussia Dortmund, die Mannschaft in Gelb-Schwarz, Wolfsburg von links nach rechts. Burns. Satis, Technologie.